Dober dan in dobrodošli na izjavi državnega sekretarja za nacionalno in mednarodno varnost Vojka Volka po današnji seji sekretariata Sveta za nacionalno varnost. Beseda je vaša, gospod Volk. Hvala in pozdrav vsem skupaj. Sekretariat Sveta za nacionalno varnost, ki sem ga sklical na predlog predsednika vlade, je obravnaval poročilo direktorja Sove. In sicer nas je direktor Sove seznanil z dejstvi, ki kažejo na neposredno tujo vmešavanje na volitve v Sloveniji. Po vsej verjetnosti, tako pravi direktor Sove, po naročilu iz Slovenije. Po doslej znanih podatkih so se predstavniki podjetja Black Cube v zadnjega pol leta v Sloveniji zadrževali 4-krat. V enem primeru, govorimo o 11. decembru 2025, je bilo ugotovljeno, da so ob odhodu iz hotela in med prevozom na letališče Brnik opravili daljši postanek na Trstenjakovi ulici v Ljubljani. Potniki so bili 3 predstavniki podjetja Black Cube, in sicer Gjora Ejland, Liron Cur in Dan Zorela. V tujini pa obstaja še 4. oseba, imena katere pa zaradi interesa preiskave še ne moremo razkriti. Operacija podjetja Black Cube sledi že ustaljenemu naboru orodij in načinu dela, ki jih je podjetje uporabilo že v drugih državah. Osebe pridobivajo prek lažnih profilov, ponavadi prek omrežja LinkedIn. Informacije pridobivajo tudi prek operativcev z lažno identiteto in lažnim drugačnim izgledom. Organizirajo srečanja v živo na javnih mestih, hotelih in restauracijah v tujini. Posebej tipično pa je, da takoj po dosegu namena se izbrišejo vse spletne strani lažnih podjetij, lažnih naslovov, ukinejo telefoni, s katerimi so komunicirali, spremenijo se identitete. Za podjetje Black Cube je značilno, da objavijo prirejen material ob točno načrtovanem času po zahtevi naročnika, v tem primeru pred volitvami. Cilj vsega tega je politično diskreditiranje, kar pa lahko pomeni ogrožanje nacionalne varnosti in, kot sem rekel, vplivanje na demokratične volitve. Naj ob koncu posebej pohvalim delo Sove in policije, ki sta v okviru svojih pristojnosti izjemno učinkovito ukrepali. Zahvaljujem pa se tudi vsem našim partnerjem v tujini, ki so nemudoma reagirali in ponudili pomoč in trenutno tudi oni v tujini intenzivno delajo. Naj povem, da kar sem danes povedal, je dogovorjeno na podlagi sklepa sekretariata Sveta za nacionalno varnost. In vse, o čemer ne moremo poročati, je stvar pristojnih služb, ker preiskava intenzivno poteka tako doma kot v tujini. Na koncu si dovolim še tale komentar. Kot človek, ki se tako ali drugače ukvarjam s služenjem domovini in sem izvest iz časov, ko še ni bila rojena, me nastale razmere tik pred praznikom demokracije enostavno žalostijo. To je rekel pesnik, domovina je ena, nam vsem dodeljena, samo ena domovina. In ne glede na razlike med nami državljani, domovini si lojalen ali pa nisi. Dokler bom lahko, bom storil vse, da bodo storilci omenjenih dejanj, tudi te, ki sem jih danes omenil, prijeti in privedeni pred roko pravice. Hvala. Hvala lepa, državni sekretar. Zdaj pa bomo izjemoma, ker je zelo intenzivna preiskava, odgovorili na minimalno število vprašanj, 2, zato da ne ogrozimo interesa preiskave. Tako da kdo želi besedo? Nejc Furlan, izvolite. Nejc Furlan, Televizija Slovenija. Glede na to, da so se dogajali obiski konec leta novembra, decembra, je bil politični vrh morda že predtem obveščen o teh obiskih? Kot sem rekel, sem povedal vse, kar sem lahko. Tega ne morem komentirati, ker preiskava še poteka. Obiski pa so bili 4, ja. Torej, zanima me, omenili ste, da so imeli daljši postanek na Trstenjakovi, ali lahko potrdite konkretno, da gre za stranko SDS? Ne, lahko potrdim samo to, kar sem rekel.
Ali za ta dolg postanek obstajajo kakršnikoli dokazi, ne vem, video, fotografije? Ne, povedal sem to, kar sem lahko povedal. Obstaja pa nek dokaz, torej, da so tam bili. Obstaja dejstvo, da je bila vožnja opravljena do tja. Gospa Kobetič, rekli smo 2 vprašanji. Morda samo še glede ostalih obiskov, obstajajo kakšne fotografije, kakšni so dokazi torej glede teh 4 obiskov? Delno je bil predstavljen, so bili predstavljene fotografije, ampak iz tujine. Delno. Hvala lepa. A glede naročnika, morda še glede naročnika, je kaj več znanega glede na to? Ne. Kot smo rekli, poteka intenzivna preiskava, tako doma kot v tujini, in ne želimo ogroziti. Zato vas toliko prosim za razumevanje, da s tem zaključujemo izjavo. Hvala lepa. Hvala lepa. S tem smo zaključili. Hvala lepa. Glejte, jaz lahko še 10-krat rečem, da zaradi interesa preiskave ne morem nič več povedati, kar sem že lahko. Mislim, da ne. Moja ocena je, da ne, da niso ogroženi. Hvala lepa.